Zdravljeni, danes bomo pa naredili 100% lešnikov na mas. Tako da, ker začnimo. Se pravi, kar rabimo je, so neoluščeni lešniki. Zdaj, lešniki ponavadi imajo še takšno lupino gor, ne? Tako da imamo način, ko lahko to lupino dol spravimo. In sicer zato, da potem lešnikov na mas ni toliko grenek, pa tudi malo bolj take bele barve je. Zdaj, to je en razlog, zakaj mi te lešnike malo popražimo. Drug razlog, zakaj jih pa popražimo, je pa zato, ker ima pol ta namaz malo bolj tak zanimiv oreščkast okus. Tako malo več te maščobe se sprosti, tako da je okus malo bolj tak, mislim, zanimiv. Ni potrebno sploh tega delati, tako da, če želite, lahko naredite namaz iz takšnih lešnikov, svežih, surovih, ne rabite jih popolnoma nič, luščiti teve lupinice dol zdaj, ne rabite jih pražiti, tako da če hočete, lahko namaz bo tak malo bolj rjavkaste barve, pa mal pogreni, ampak je ful dober vsem. Danes bomo naredili tole verzijo, zato da vidite, kako se komplicira. Tako da v bistvu, luščene lešnike kar daste na en protfan. Pečica je zagreta na 120 stopinj na žar z ventilatorjem, se pravi zgornji žar pa ventilator. 120 stopinj se greta pečica in zdaj gre v noter za 12 minut. Juhu! Dišijo. Njani. Evo jih. Pa samo damo takole. Tukaj se vidi ta trak, tako da se bomo šli kar ven spihati. Še parkrat ponovimo vajo in imamo lešnike brez kožice, kar bo naredilo tak najbolj čist, ne grenek, bel namaz. Vse to delamo z vročimi lešniki, tako da zdaj, ko so še vroči, grejo pa noter v blender. Z blenderjem je naš namen, da najprej vse skupaj v prah spremenimo, ker je veliko lažje pol s paličnim delati. Tako da, tole. Takole, evo imamo že kar vredo prah. Malo se je že začelo v pasto spreminjati, ampak se je slišalo v blenderju, da se vse skupaj že prijema na steno in potem blender v prazno vrti, tako da. To je tista fora, da potem z paličnim lahko mi postrgamo dol iz sten, kar sproti komelje. Kar je veliko lažje, kot pa če moramo to v blenderju delati, ki ga moramo pač razstaviti in pa to traja neskončno. Tako da to je to. Zdaj bomo pa kar paličnega vklopili. Ne traja veko maj, ampak bodite kar pozorni oziroma potrpežljivi pol proti koncu. Ker na začetku mogoče zgleda, da se nič ne dogaja. Evo, lahko prijete malo bližje. Tako, imamo vse skupaj prah in potem najprej začnemo kar od vrha. Potem bomo pa malo krožili.
Ja, to je dober znak, ko v bistvu tako ob strani ven prihaja. In ko zaslišite ta zvok, tak, kot da nekaj pešta, to pomeni, da se je olje že začelo zelo ločevati. In se struktura, tekstura zdaj tukaj ful spreminja. Tako da na tej točki zdaj lahko vi namaz vzamete kot takšen, pa ga imate kot namaz, ampak jaz ga vedno v bistvu spremenim v tak kremni namaz. Boste videli, zdaj smo zelo, zelo blizu. Ko mislite, da ste na cilju, dejte še kako minuto ali pa dve. Ker kar želite je, da res takoj, ko vi nagnete, da res teče. Ta še ni tok takoč, je še malo še mu manjka. Jo. To je pa to, ko se lahko pogledate noter v ogledalo. lejte. In ja, na te točke vzamemo čist kozarec. Vsaka kapljica šteje. To bomo še potem postrgali. Zdaj pa da vam nekaj še pokažem. Mislim, kaj češ lepšega pa dobrega. Tako se naredi 100% lešnikov namaz. Tako da v bistvu je to to. Zdaj, ne priporočam dajati dodatko zraven. Se pravi, ne notrdevati kakava, je insekticid, zato da se ga živali pač izogibajo, ne dajati not cukra, ne dajati notri česarkoli, ker sam pokvari okus, po mojem mnenju. Je pa ena ful dobra varianta, kar lahko naredimo je, da mogoče damo malo ružičeve moke noter, tist pa je odlično. Vse ostalo pa skor škoda, ker je okus samih lešnikov, 100% bomba. Tako da uživajte v namazu, upam, da vam rata, če ne prvič, drugič, tretjič. Ja, in petek ga naredite.